O novinarskem delu in volitvah komentar dneva Iztok Jurančič. V novinarskih sindikatih RTV Slovenija in sindikatu novinarjev Slovenije smo danes v celoti zavrnili predlog sprememb poklicnih meril in načel novinarske etike v programih RTV Slovenija. Programsko in poslovno vodstvo namreč predlaga, da se novinarjem in novinarkam, ki bi kandidirali na volitvah, prepove opravljati delo v informativnih programih RTV Slovenija za 4 oziroma 2 leti. Po našem mnenju pa te spremembe niso v skladu z določbami zakonodaje in ustave Republike Slovenije. Ob tem smo v obeh sindikatih obsodili tudi dosedanjo zakonsko sporno prakso kaznovanja novinark in novinarjev, ki so kandidirali na volitvah. Kot se je zgodilo v primeru Mirja Muženič, pa je ugotovila varuhinja človekovih pravic, gospa Zdenka Čebašek Travnik, je pomenila njena prepoved ali omejitev upravljanja dela zaradi kandidature na volitvah, poseg ustavni in temeljni človekovi pravici. 27. oktobra je generalnemu direktorju javnega zavoda RTV Slovenija, gospodu Antonu Guzeju, predlagala, da se Mirja Muženič omogoči delo v skladu z njeno pogodbo. Mirja Muženič je še vedno ne dovolja upravljati dela, predvsem programsko vodstvo v informativnih programih in... No, samo dejstvo, da novinar kandidira na listi politične stranke, torej ne more biti razlog, da se pravno in dejansko poslabša njegov poklicni in delovnopravni položaj. Mislimo v sindikatih, da se danja pravila prepovedi dela v času volilne kampanje povsem zadoščajo. V poklicnih merilih pa manjkajo predvsem postopki razsojanja in dokazovanja morebitnih kršitev poklicnih in etičnih meril pri upravljanju novinarskega dela. Institut uredniške in novinarske neodvisnosti, kot ga izvaja programsko vodstvo, je namreč postal inštrument za sankcioniranje drugače mislečih, torej pravo nasprotje zagotavljanju pogojev za neodvisno informiranje javnosti. Hvala.